Mica, to ni resnično. Ja pa je, jaz sem jo že videla. Ja, res je resnično, lahko ti kdaj pokažem pri vanjskem vrtu. Dajte no, ne vlečite me za nos. Jandra, što je resno lupica? Ne verjavila, dokažite mi. Prav, dokazali ti bomo po teh treh dejstvih. Preverili avtorja, vir in dodatne vide. Pa res, zdaj sem se pa zmotil. No, ali smo se iz tega kaj naučili? Ja, da niso vse novice lažne.